Živjo, danes vam bom predstavila, zakaj je MEPI tako zakon skozi lastno zgodbo. Kaj sploh je program MEPI? To je program, ki je namenjen mladim, pri katerem se mladi srečujejo z raznimi izzivi. In namen tega programa pa je, da bi si skozi razne izzive zastavljali cilje, za katere bi bili potem tudi nagrajeni in kar je najpomembnejše, da bi ob tem kar se da uživali. Kako izbrati dejavnost? Pri tem je glavno, da se opremo na tri glavna načela. To so izziv. Pri tem je važno, da si izberemo tak izziv, ki nam bo dosegljiv, ob tem pa bomo čutili zadovoljstvo, ko ga bomo premagali. Kot primer, jaz sem si za veščine izbrala klavir, zato ker obožujem glasbo, poleg tega pa sem se želela izboljšati na tem področju. Kot šport pa sem si izbrala atletiko, kjer ne manjka malih izzivov in zmag ob tem, ko jih premagamo. Kot prostovoljstvo pa sem si izbrala obiskovanje starejših občanov v medgeneracijskem centru. Ena izmed odličnih oblik prostovoljstva pa je, da pomagamo mlajšim in šibkejšim. Izziv mora predstavljati nekaj, s čimer bomo krepili svojo osebnost in odnos do sebe, ob tem pa se bomo tudi zabavali. In še vztrajnost. Pri izzivih je pomembno, da smo vztrajni, ker se z vztrajnostjo lahko vse doseže, samo nikoli ne smemo obupati. Odprava je eden izmed najboljših delov MEPI-ja. Ampak kaj jo sploh naredi tako posebno? Pa poglejmo. Skozi nekajdnevno pohajkovanje po skritih kotičkih Slovenije z vsem svojim imetjem se na odpravi naučimo predvsem iskati prijateljske vezi, solidarnosti in poslušanja drugih članov v skupini. Poleg tega pa se naučimo tudi, da za preživetje sploh ne potrebujemo veliko in da tudi če en teden živimo brez tople vode, mobilnih telefonov, mila in tako naprej, lahko še vedno čisto normalno preživimo. Tudi koronavirus je za nas le še en izziv, ki ga bomo uspešno premagali. Poleg tega pa nam omogočajo, da tudi v teh neverjetnih časih, kjer moramo živeti vsak zase, še vedno ostajamo povezani in skupaj doprinesemo k boljši skupnosti. Skozi celotno sodelovanje pri MEPI-ju se naučimo premagati izzive, naučimo se prisluhniti drugim in sebi in kar je najpomembnejše, naučimo se to, da ne glede na to, na kakšne ovire naletimo, se poberemo in ne odnehamo, ampak poiščemo pot iz njih.